nadaljevali s Saro Trpin, ki nas je obiskala danes tu na občinah. Prevajalka, uči tuje jezike in literaturo na Videmski univerzi, na univerzi tretjega življenjskega obdobja v Gorici. Obiskala pa nas je zato, da nam predstavi projekt slovli.eu. Jaz upam, da bo to zdaj delovalo. Ja, tako se že kar na začetku vidi, kakšna izvedenka sem v teh tehničnih stvareh. Ok, hvala. Ja, tako ste kar takoj na začetku spoznali, da nisem izvedenka na področju internetnih in digitalnih storitev. Zakaj? Ker prav odkrito povedano, te tehnološke tematike in zadeve me ne privlačijo preveč. Zdaj vprašanje, zakaj sem tu sploh in kako sem se potem znašla v tem digitalnem svetu. Na začetku zakaj? Zaradi starega reka s trebuhom za kruhom. Ker, kot je povedal Jernej, sem univerzitetna docentka, ampak sem tudi prevajalka. In torej, kot prevajalka v svobodnem poklicu seveda potrebujem stranke. In če želim imeti stranke, me morajo te pač spoznati. Tako da sem pomislila, da bi uporabila internet kot neko izložbeno okno, kot to počenjajo številni drugi moji kolegi ali pa tudi na drugih področjih. Ja, prva stvar, ki sem jo naredila, je bila ta, da sem odprla svoj profil na raznih poslovnih portalih, recimo LinkedIn je tisti, ki ga verjetno najbolj vsi poznamo, ampak tudi na portalih, ki so specifični za prevajalce in tolmače, to je ta, na primer, pros.com. In na koncu je prišla končno še moja osebna spletna stran. Kot vidite, je precej tako enostavna, tako hausgemacht, bi rekli Nemci, domača. Še vedno čaka na posodobitev, zato jaz se opravičujem, ker niso vse strani prevedene v slovenščino, jih imam zdaj tukaj v italijanščini. Ampak čeprav je bila tako narejena doma, zaenkrat je zadostila svojim namenom, ker je pač zame neko izložbeno okno, kjer v njej, na tej spletni strani, potencialne stranke najdejo razne informacije o meni in o mojih uslugah, recimo, katere so moje storitve. Na desni oziroma na levi strani za vas, recimo je meni, kjer je seznam raznih storitev, ki jih nudim. Stran lahko uporabim tudi kot referenco. Tukaj, na primer, je nekaj komentarjev mojih strank. To recimo je lahko dobra reklama, če iščem nove potencialne stranke. Recimo neke vrste reklama je tudi to, en kratek seznam nekaterih mojih strank z logotipi. Skratka, ja, ponavljam, je stvar zelo enostavna, brez dvoma, kdor se poklicno ukvarja z ustvarjanjem spletnih strani, bi brez dvoma naredil eno lepše in boljše delo, ampak moram reči, da kljub tej enostavnosti in kljub temu, da je nujno potreben nek restyling zdaj te strani, stvar je vseeno pripomogla dobro k poteku in razvoju mojega posla kot tolmačka in prevajalka. Ampak ta ni edina moja spletna stran, kot je že Jernej omenil, je tudi ta slovli.eu. Zdaj, to je nekaj povsem drugačnega. Tukaj ni več nič vezano na mojo poslovno dejavnost, gre pa zakaj? Jaz bi rekla, gre za čisto strast oziroma za zaljubljenost vse to, kar je slovensko in predvsem za željo, da bi te stvari spoznali tudi moji sodržavljani, Italijani. Namreč ta spletna stran je v celoti v italijanščini. Zakaj? Ker je namenjena prav italijanski publiki. In kaj dobimo na tej spletni strani? To želi biti neke vrste spletno okno
v slovenski svet in želi predstaviti italijanski publiki razne vidike slovenske kulture, narave in umetnosti. Primeri člankov, na primer naravne znamenitosti. Recimo bi rada poudarila, kar se tiče turističnih tem, dajem prednost predvsem manj znanim krajem. Recimo naslovli EU ne boste našli članka, ne vem, o Postojnskih jamah ali Ljubljani ali kaj podobnega. Zakaj? Ker te informacije verjetno že dobimo precej lahko na internetu. Sem se pa zaradi tega raje osredotočila na nekaj, kar verjetno ni še tako prisotno, mislim predvsem za italijansko publiko. Članki o umetniških biserih, ki se skrivajo, tudi recimo tukaj članek o briških vaseh, kjer človek verjetno si ne pričakuje ali pa sploh ne ve, da imamo pa prav res določene umetniške bisere, ki se skrivajo po teh cerkvicah. Članki o literaturi, kjer objavljam tudi poezije slovenskih avtorjev s prevodom v italijanščino. Članki o navadah in običajih, recimo za Šentjanževo, pa tudi o kulinarični tradiciji, ker tudi to je pač del naše kulture. Tukaj na primer članek o Veliki noči v Sloveniji in tudi o velikonočnih dobrotah, ki se tradicionalno pripravljajo. Imamo pa tudi druge posebne rubrike, ki želijo približati bralce slovenski kulturi tudi na drugačen, recimo igriv način. Ta je ena taka novejša rubrika, ki se imenuje Kaj je to, che cos'è? In tukaj so objavljene fotografije določenih elementov, ki so tipični za Slovenijo. Na primer, tukaj imamo citre, klopotec, panjske končnice in kaj je štos v tem. Da pač bralci morajo skušati uganiti, kaj je prikazano na sliki. Morate pomisliti, da gre za italijanske bralce, torej zanje ni tako samoumevno, kaj je na sliki. Tukaj vidimo, so pač poskušali ugibati, kaj so citre in so skoraj vsi napisali pravilen odgovor. Če ne znajo odgovora, imamo gumb Show, na katerega se lahko klikne in se prikaže rešitev. To je pa rubrika Imparalo sloveno in muzika, nauči se slovenščine z glasbo, kjer želimo približati italijanske bralce slovenskemu jeziku preko pesmi slovenskih kantavtorjev. In to je sicer sestavljeno tako. Na začetku imamo videospot, spodaj je besedilo v slovenščini, prevod v italijanščini in še bolj spodaj, zdaj nažalost tukaj na tej fotografiji se ne vidi, je tudi slovarček z izrazi, ki jih vsebuje besedilo. Zdaj mi imamo kar 3 pesmi Vlada Kreslina, ker se lahko pohvalimo, da Vlado Kreslin je osebni prijatelj naše spletne strani, sodelujemo z njim, je tudi zdaj, ko je pač izšla ta nova pesem, tisti Bejli Grm, je tako v predpremieri posredoval besedilo in MP3, tako da se lahko pohvalimo tudi s tem. V jeseni se bodo članki o slovenskem jeziku še pomnožili, bomo objavili kratke lekcije o slovenski slovnici in tudi vaje in jezikovne teste, da se bodo bralci lahko sami urili v učenju slovenskega jezika. Tudi mi smo prisotni na Facebooku. Reči moram, da ta stran obstaja zdaj približno nekaj mesecev, se pravi, vse skupaj je še precej novo, je še stalno v gradnji. Tudi na Facebooku nismo veliko časa, mislim, da smo prisotni 3 mesece. Imamo sicer že kar nekaj všečkov, če jih bomo imeli zdaj še več, vam bomo seveda hvaležni, če boste šli na našo stran in kliknili like. Stran na Facebooku, čemu nam služi? Predvsem tukaj obveščamo o objavi novih člankov, ohranjamo vezi z bralci in seveda smo veseli, če preko tega tudi pridobimo nove bralce. Tako, to je čist na kratko, ker ne bi preveč časa rada kradla tudi drugim. Hvala. Čestitamo, Sara Trpin.